Do finala ŠKL je le še 10 dni, tako da me prav zanima, če v časopisih o tem velikem dogodku že kaj pišejo. Kje lahko najhitreje dobim časopis? V tiskarni seveda. Jaz bi pa... za službo sem prišel. Jaz ste na to pravo mesto. A bi lahko kar dan začel? Tudi lahko. Mladi se pač težko odločajo za ta poklic, ker je pač trojizmensko delo, pač proizvodna je, ne, in ni glih velikega popraševanja, ne, tako da zelo težko dobimo dobre tiskarje, mislim. Sploh pa mladih ni, ne, včasih smo imeli, ne vem, smo imeli iz kakšne štipendiste iz šole, zdaj tega, ne vem, jaz se ne spomnim zadnjih 5-6 let, da bi imel kakšnega štipendista. Zelo čudno, da za ta poklic ni zanimen. Mogoče zato, ker v Sloveniji ni šole za tiskarje. V Ljubljani na Pokopališki ulici je šolski center tiska in papirja, kjer usposabljajo in šolajo grafičarje za potrebe grafične industrije v Sloveniji. V osnovi izobražujejo trenutno 3 poklica. Ne? Tako, grafični operater, to je 3-letni program, poleg grafične tehnike je 4-letni program in medijski tehnik, tudi 4-letni program. Včasih je bilo to več poklicov, ne, samo sodobna tehnologija, ne, je pač določene poklice zreducirala, tako da ta poklic grafični operater je širok pojem in zadovoljuje potrebe in tiska, in knjigoveštva, in grafične priprave. Šola torej obstaja. Kje je torej razlog za pomankanje kadra? Kaj pa pravzaprav tiskar v teh modernih, računalniško podprtih časih sploh del? Sodobna grafika, sodobna tiskarstva je takole, ne? To gre zdaj vse po PDF-ih. Ne? To bo naročnik, pri nam naročnik lahko doma že sam naredi komplet celo grafično pripravo doma na računalnik in nam pošlje po elektronski pošti na, pač, na naš sistem, ne? In mi pol to kompjuter toplet, dol, ko imamo grafično pripravo, damo samo na ploščo, razvijamo ploščo, ustroj in na papir vtisnemo. Včasih je bilo to, ta grafična priprava je bilo tam na 5-6 poklicov, ne, so bili, rečemo, je bil montažer, detašer, kopist, reprofotograf, ne, ki so zelo, v bistvu jih ni, ampak so združeni v en poklic, ne, grafični operater. Včasih, ne, je bil tiskar res, bi rekel, umetniški poklic, ne, je zahteval veliko stroke, veliko res tistih ročnih spretnosti in znanja, ne. Danes so stroji vsi računalniško vodeni, tako da je računalniško znanje je, mislim, je zelo pomembno. Ne? Tako da, če ima, rečemo, današnji ta grafični operater čut za, mislim, veselje do računalništva, je to glih to prav poklic za njega. S tem, da je pa dobro, da ima tudi, rečemo, čut za oblikovanje, pa za estetiko, pa kakšne risarske sposobnosti, to je zelo zaželeno. Ne? Včas je dobro, da je potrpežljiv, ne? Ker včas se pojavijo se problemi na stroju, ne? In zdaj, če je kakšen, bi rekel, tako bolj nakratk, ne? Ni v redu, ne? Tako da včasih je problem rešljiv zelo hitro, ne? Včasih pa tudi se zame malo več časa, ne? Tako da potrpežljivost, trajnost in natančen mora biti, ne? Podkaže bo treba v šolo, če bo želel upravljati to delo. Vsaj moj nadrejeni tako misli. Če ne drugega, sem za domov dobil vsaj izvod časopisa, ki sem si ga želel.